Живе, Ник. Живе, живе. Живе. Ник Пепин. Да разчиства за это. От кдай те кличео Пепин? В биству мене Пепи кличео же рез от... kar vem zase v bistvu, no. Bili smo na fuzbalju in smo imeli fulje bilo enih nikov in pol kar nekaj je trener rekel, ti pa prav en tak Pepi. In ne vem, posle me je to nekako parjel. Ful smo takrat tudi Pepčka igrali v, na fuzbalu in se ne, da sem bil najslabši, ampak ne vem, tako sem ful sem rad tudi to igral. In posle me je to nekako parjel in pol je bilo Pepi, Pepko in zdaj je tako ostalo. Iz tega se pravi, iz treningov nogometnih je ven prišel Pepi. Ja. Na kmetiji si tudi bil Pepi. Ja. Ne? Drugače, verjetno tudi morda, ne, po moje, Pepi, zaradi te tvoje hudomušnosti si poskrbel za zabavo. Ne. Zdaj nekaj mi povem, recimo tva mama je tudi prišla na kmetijo, sprva ni bila do Anite najbolj naklonjena, kasneje je pač bila, jo je spoznala, ampak nekako se mi zdi, da je v Aniti videla kot neko nadomestno mamo za časa kmetije, ki je nekako skrbela oziroma pazila na tebe, no kljub temu, da si sam rekel, da ni potrebno, ne, da si ne na zadnje dvoje star. Kako si ti gledal Aneto? Glede na to, da sta priznala, v bistvu priznala, povedala, da nista bila intimna, nista imela kaj več kot prijatelja. Kako si jo ti sprejeval? Pa jaz bom to prvo, kaj je mami prišla na kmetijo, ona je od zunaj prebrala, ne, da sva se zapletla, da je med rjuhe, da sva šla pa take stvari. In normalno, da je prvo ona prišla s takim odnosom, ne vem, kakor, ja, zaščitniškim odnosom, kakor bom jaz videla, če je ta prava, če bo to, če ne, ono. Mama more, more, ne, žegen. Ja. Ampak pol, ki je videla, da stvari niso take, kakor jih je ona prebrala, je pa si ustvarila neko drugačno mnenje, pa sta se tudi pogovorile, je videla, da je Aneta super punca in pol je nekako tudi sumno. Sem se jaz pomeril, bil sem nekaj časa tudi zelo živčen, ker sta se nekaj prerekale pa tako. Ampak ja, jaz glede Anete moram reči, da je super oseba, pomagala mi je v težkih trenutkih, tudi ker sem jokil, ker sem bil dobre vole. Je bila ona tista prva, ki je ob meni stala. Nekak, če ne bi bilo nje, ne bi po moje tok pršel tok dela. Čim se mi zdi, da je tudi obratno. Se pravi, odraščal si skupaj z mamo, ne? Ja. Se pravi, tudi neka močna navezanost na mamo je bila prisotna. V samem šovu si izpostavil tudi sestro, omenil, ne? In nekako ni bilo ravno neke naklonjenosti svojih besed zaznati do sestre. Sestra se je kasneje preko javnega tega omrežja tako oglasila in napisala, da je bila šokirana. Jaz sem vstopil v stik s tvojo sestro, je potrdila, da je bila presenečena nad tvojimi izjavami, pa me zdaj zanima, kaj točno si želel povedati s temi besedami, si omenil sestro na kmetiji? Kakšen odnos dejansko imata vidva sestra? V bistvu jaz bom tako povedal, z mamo sva se že, ne vem, koliko sem bil star, 8 let, nekaj tazga, sva se midva pač, sta se starša ločila in sem pol nekaj časa sem bil jaz par očetu, nekaj časa par mami in pol, kakor sem bil par mami, sem me v šoli vse pošlihtan, sem jo tako nasploh tudi, sem se bolj spočutil in sem mi en dan sem rekel, da bi rad pri njej skozi ostal in je se pač ona strinjala, je rekla, kadarkoli boš ti hotel iti do očeta, ti bom te bom pelala, nima veze, koliko je ura, ti mi sam povej, če si boš pač želel iti tja, ampak jaz te želje nisem imel, ne. Tudi oče ni nikoli, pač skor nikoli stopil v kontakt z mano, tako da sem si jaz pol mislil, brez veze bi jaz nekaj rinil, niti glede na to, da on ni imel očeta, bi lahko on vsaj meni to dajel, ne. Ampak pač pa so se stvari tako odvile, sestro se tudi pač, kolikor je bilo doma, nekaj sva se, vse, ker sem bil uno, čist mejhen, sva se razumela, pa sva se pa vedno bolj kregala, tudi stepla sva se. In jaz nekako ne moram čez to, kako se ona tudi moje mami obnašala, tudi udarla jo je. Aha, se pravi, ti zameriš sestri njen odnos do tvoje mame in do mene, ja. Splošno, in zaradi tega nimaš o njej najlepšega mnenja. Tako je. In ti si odraščal pri mami, sestra pa sklepam, kaj potem pri očetu. Ja, pri očetu. In jaz glih zaradi tega,
ona ne da je bila presemničena, vse ona ve, kakšno imam jaz mnenje, ampak je hotela nekako zaščititi sebe, zaščititi svoje ime in jaz sklepam, da je posledično zaradi tega ona tega tako odreagirala, kot je. Dobro, si pravi, zdaj ti si samski. Ja, sem samski. Za nje to sta prijatelja, kaj tako več, je. Ne? Recimo, povej mi, če bi ti nekdo rekel, kaj iščeš v ženski, kakšno žensko bi rad imel, punco, no? Kaj ti je najpomembnejše pri punci, ki bi jo spoznal? Pa jaz nimam tako, da bi zdaj rekel, mora biti ne, črna, blond. Vizualno. Tako nimam nekaj, ampak ne, more na prvi pogled ne more ono, da me, da vidim, da je nekaj v njej. Mora mi biti všeč, ne bom rekel, da mi zdaj no, da mi da, zgled ja. Ni pomemben, ampak mora bi pa tudi taka, da se imam z njo kaj pogovarjati. Ne sme biti tam kar ena, da kako mrtva. Ne rečem. Ja, mrtvilo, neko mrtvilo. Ja. Zbravi, mora biti pa verjetno, glede na to, da si ti dost, bom rekel, tak, za štose, tudi ja, ona ja. Pripravljena sprejeti, tak štose. Ja, kaj na svoj račun se mora znot pošaliti, ne sme. Pa če jaz imam rad take ljudi, ki se smejo, ki se zajebavajo. In to je meni dobro, jaz to iščem, ne vem, v prijateljih, v punci, v vseh. Pozitivno ja. In smeh. Ja, pa mora biti tudi iskreno, no. Se mi zdi, da je zaupanje, spoštovanje, iskrenje res tiste vrednote, ki se cenijo pri vsakom. Super. Nik, jaz ti iskreno želim, da ti tudi najdeš eno festpunco, iskreno, pa da se boste skupaj smejala, predvsem pa da boste nasmejala tudi vse ostale. Hvala lepa. Lepa hvala ti. Srečno. Dio.